Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prav posrčno pozdravljeni v naši domači oddaji Pot poti. Vesel sem, da smo zopet skupaj. Želim, da se udobno namestite v vaše fotelje. Z nami je gospod župnik Karel Drofenik, ki zelo dobro pozna tale romarski kraj Medžugorje in vse, kar se tam dogaja. To je dovolj zgovoren razlog, da ostanete v naši družbi. Dobrodošli, gospod Karel, v našem studiu Bogdaj. Lepo pozdravljeni. In pozdravljeni vsi gledalci in pa gledalke. Vesel sem, da sem danes tukaj med vami, zato ker je tukaj v Selnici bilo moje prvo službeno mesto. Aha. Z delokrogom na Duhu na Ostem vrhu, pa v Puščavi, potem gor sem tudi šel še pomagati na Kapljo in pa v Ožbalt. Tako da imam tukaj lepe spomine na ta kraj, na ljudi. Lepo, lepo. To se pravi, so še gledalci toplo pozdravljeni. Ne? Tako. Kje ste pa preživeli vaše otroška leta? Svoje otroška leta sem preživel v župniji Rogaška Slatina. Rodil sem se leta 1934 in v mladosti sem pred 16. letom izgubil mamo, potem sem, ko sem bil star 18 let, sem pa izgubil očeta. Tukaj sem ostal brez staršev in sem moral dostkrat sesti tudi za tujo mizo, pa bi marsikdaj kakšni grižljaj kruha tudi zagrenjen. Kako vas je pa Bog nagovoril, da postanete duhovnik, ta lep poklic? Ja, to pa ni tako enostavno odgovoriti. Ne? Ne zato, ker ko sem bil star 4 leta, se dobro spomnim, da so me ljudje vprašali, kaj boš pa ti, ko boš odrasel. Pa sem rekel, jaz bom pa orešnik. Namreč orešnik je bil takrat kaplan v naši župniji. In potem, ko sem začel ministrirati, sem si tudi večkrat želel, da bi postal duhovnik, potem sem pa kmalo na to pozabil. In leta 1950, ko sem šmaril pri Jelšah, napravil malo maturo, je prišel nek oficir agitirati za oficirsko šolo. Sem se takrat odločil, da tudi jaz grem. In ko sem dal vse preglede skozi in sem že dobil rešenje, da se moram javiti v Kragujevco v oficirsko šolo, pa je nekako potem Bog posegel vmes. In sicer tako, ko sem prišel na vojni odsek s pričevalom od male mature, ki sem ga moral prinesti, in ko sem šel tako vesel, da je vse v redu po stopnicah, pa mi je kar naenkrat prišlo, kaj si postoril. In vse tisto, kar je bilo prej svetlo, je postalo temno, kar je bilo prej temno, je pa postalo svetlo. In sem se brez vsake misli obrnil nazaj in sem rekel tistemu, čujte, nisem vam dal pravega spričevala, sem ga vzel od mature nazaj, pa sem mu ga od razreda dal. In takrat sem zaslišal v sebi tisti glas, pojdi naprej v gimnazijo, pa postani duhovnik. In tako sem šel potem v Celje in 1955. leta sem se po maturi tudi odločil za bogoslovje. Pa še vendar tudi takrat, lahko rečem, še ni bilo popolne odločitve, ker sem po eni strani želel tudi, da bi si ustvaril družino. In še v tretjem letniku bogoslovja sem si že začel pakirati in pred pakiranjem pa sem odšel še v kapelo, nekaj mi je reklo, pojdi, pa se zahvali, vsaj za te 2 leti pa pol, ko si tukaj preživel. In ko sem tja prišel, pa sem pokleknil pred tabernakel, pa sem se zjokal. In takrat sem se pa potem trdno odločil, postanem duhovnik. In tako. Vaša župnija je posvečena svetemu Štefanu, pa bi vas prosil, če bi tudi jo malo predstavila. Naša župnija svetega Štefana na Spodnji Polskavi je bila ustanovljena leta 1249. Prva, bi rekli, hči slivniške prafare. A, tako. In leta 1999 smo opravili 750-letnico župnije. Torej, farni zavetnik je sveti Štefan, diakon in mučenec, mož, ki je bil poln vere, pa poln svetega duha. Lepo. V te župnija ima okrog 2500 prebivalcev. Pred mojim prihodom ni imela nobene podružnice. Potem pa smo na Pragerskem dobili eni majhni prostor,
ki je bil najprej namenjen za verouk, oziroma to že moj prednik. Dobil sem v surovem stanju 5×13 metrov in smo potem to dokončali, pa posvetili Svetemu križu kot spomin na kapelo Svetega križa v Pragerski graščini. Ker so pa potrebe Pragerskega bile vedno večje, smo počasi začeli tudi misliti na večjo cerkev. In ta želja se nam je uresničila leta 2003, ko smo na Pragerskem posvetili novo cerkev Marijinemu brezmadežnemu srcu, edina v naši škofiji, nadškofiji sedaj, ne. Ki je posvečena Marijinemu brezmadežnemu srcu, ne. Na kakšen način ste to začutili? Veste, Marija je stala pod križem. Svet križ, pa Marija gre sta skupaj. In Pragersko je eno veliko železniško križišče. Vse si Marija ga poznamo, smo tukaj v bližini. V smislu, kdo pa zna bolje voditi skozi življenje, usmerjati mene, usmerjati druge ljudi, kakor Marija. Marija skozi življenje voditi srečno znaš. In smo zato sklenili, da bomo cerkev posvetili Marije. In ker sem pa že od 79. leta, ko sem bil v Fatimi in tam nagovorjen in posvečen Marijinemu brezmadežnemu srcu, pa sem potem sklenil, da bo cerkev posvečena Marijinemu brezmadežnemu srcu. In to se je zgodilo 21. septembra 2003. Čudovito. Koliko pa imate obiskovalce svetih manš, koliko otrok? Tako, to je zelo različno, ni vsako nedeljo enako, ampak neko povprečje je okrog 250 do 300. Seveda v praznikih je potem več. Drugače otrok pa letos imam vpisanih k veruku točno 140. To pa je lepo. Tudi sama cerkvica je precej lepo, pravim, zelo ima precej kipov, zelo lepo. To je župnijska cerkev na spodnje Polskavi, ima pet oltarjev, je baročna, ne, in se jo splača pogledati, ker je v spomeniškem varstvu v drugem razredu. Ne. To se pravi, jo priporočamo našim gledalcem, ne? Tako. Da jo pridejo pogledati. Pa tudi novo na Pragersko, ne? Tista še je lepša. Kdaj ste pa pravzaprav prvi slišali oziroma poromali v Medžugorje, v ta sveti milostni kraj? Ja, za Medžugorje, seveda najprej smo slišali vsi to preko časopisov, pa radija, ampak nismo nič tega resno jemali. Bog ve, kaj se to sploh dogaja, pa kaj je v ozadju. Ko sem pa leta 1981 bil na duhovnih vajah duhovec pri Slovenj Gradcu, pa eden od prisotnih duhovnikov, ki je bil predtem v Medžugorju, tako navdušen v Medžugorju govoril, da je to mene tudi nekaj nagovorilo in drugi dan sem mu rekel, veš kaj, jaz pa bi šel v Medžugorje, še bo šel kdaj, pa bi me vzel seboj. Ja, rekel, prihodne leto. Od septembra do januarja 1982 je bilo dobre, 3 mesece, pa pol približno, sem se jaz začel pripravljati. Ker mi je rekel, Marija v Medžugorju ima za vsakega pripravljeno milost, ampak če hočeš to milost sprejeti, moraš priti s pripravljenim srcem. In jaz sem začel z molitvijo, pa ne. In s prošnjo, če Bog res Marijo pošilja, potem naj me da tudi neko znamenje. Vedel sem, da je to mogoče, nisem mogel pa kar tako sprejeti. Hočem se prepričati in pa potem tudi nekaj doživeti. 7. januarja 82. leta sem potem prvič poromal z vlakom. Če malo opišem, smo šli do Čapljine z vlakom, potem z taksije do Ljubuškega, ker še v občini Čitlok nismo mogli nikjer prespati. Potem pa drugi dan iz Ljubuškega zopet z taksije v Medžugorje. Pa sem potem zvečer pri sveti maši doživel neko takšno notranjo luč, takšni mir, takšno srečo, da je v tistem trenutku nekako ta svet za mene skoraj nehal obstajati. Mislil sem si samo, če bom v nebesih tako srečen, kako sem sedaj, potem bi najrajši umrl. Nikoli prej, pa tudi nikoli pozneje. Ampak to je bilo zame znamenje, da je tukaj res Bog na delo, da pošilja Marijo in jaz sem trdno prepričan sprejel, da je tukaj Bog na delo. In potem sem se još še nekajkrat nazaj zahvalil, pa ne,
dokler ni v meni nekaj me nagovarjalo, češ se ti nisi to dolžan samo ali ne smeš samo zase ohraniti, ampak si dolžan dati tudi naprej, zakaj ne bi začel z organizacijo Roman Međugorje. Tako sem vemen, da tukaj na Štajerskem res prvi, ki sem organiziral Romanje v Međugorje. Lepo, lepo. Vi se še verjetno tudi spominjate tistih časov, ko pravzaprav niste smeli stopiti na brdo ukazivanja, Križevec. Ja, pa še dobro. Dobro, bi še malo pisali. Seveda, Međugorje je takrat bila še res revna vas, ne? In tudi voda ni bilo druga kako kapnice. Povsod so še bili tisti ljudje z rdečimi traki, ka, ne? Uh-huh. Na kraj prikazane ali pa na Križevec, kamor smo si želeli, nismo mogli iti, samo smo se ozirali. Zato pa je naše Romanje takrat izgledalo malo drugače, kakor pa danes. Ne? Uh-huh. In če zmenim temu malo opisati, kako je takrat bilo. Prosim, ja. Ko smo prišli s taksijem zjutraj v Međugorje, je bila zjutraj o 7:30 maša in potem pa smo dopoldne še malo ostali v cerkvi, malo smo šli okrog po vasi, ljudje so nam nekateri prinesli kakšni kozarček vode ali vina ali kavico ali kaj takega drugega, če ste prišli od daleč. Videli smo, da so to res dobri ljudje, da so nas spoštovali, lepo sprejemali. In potem zvečer smo pa bili v cerkvi, ka ne najprej pri molitvi rožnega venca, takrat še niso molili tri rožne vence, kakor danes, ampak smo bili tudi navzoči pri videnju, ker so bili vici zvečer v cerkvi in je bilo okrog 20 minut pred 6. uro videnje in pri takih videnjih sem bil tudi sam navzoč. In ker sem bil takrat že 13 let na župniji, če smem to povedati, sem želel, da bi odšel iz Polskave pa nekam drugam. Pa vendar sem mi Vitkinjo Vitsko vprašal, ali bi lahko ona vprašala Marijo, kaj ona misli o tem, ne? In rekla, oču, bom, ne? In ko bilo videnje končano, se obrnila k meni pa reče, Gospa veli bolje, da ostaneš. Se pravi, Marija pravi, da boljše, da ostaneš. Jaz sem takoj razumel, da to ni naravni odgovor, ampak da je to nadnaravni odgovor. Ker nisem se več vprašal, za koga je boljša, za mene ali za ljudi. Ne? Nobeden profesor, ne vem, če bi mi znal tako odgovoriti, bi mi rekel, pojde ali pa ostane, pa bi mi povedal kakšne takšne razloge, ne bi pa rekel beseda bolje. Ne? In da je tukaj tista človeška svoboda. Ko Bog nas tako spoštuje, ker nas je ustvaril svobodne, lahko grem, ne grešim. Ne? To, da če se odločim, da ostanem, bom tem sprejel večji križ, vendar bom pa to bolje naredil, ne? No, ko pa danes gledam, za seboj pa vidim, da imamo že cerkev na Pragerskem, je posvečena Mariji in vrenemo brez madrežnem srcu, Marija verjetno to videla, kar jaz takrat nisem videl, ne? In sem danes za to hvaležen, da sem ostal. Res Bogu hvala. In če to lahko rečem, je potem še, že tovakrat tudi tako prišlo, ko je bil dogovor tudi na škofiji, naj bi šel drugam. In sem vedno rekel tako, prosim se ne, če pa škof spoznate, da je Božja volja, se pa ne bom branil, pa sem potem vedno ostal. Lepo, lepo. Bi še nam za naše gledalce nakratko pisali, naprimer, Brdo ukazivanja, Križevec, ta milostni kraj, potem tudi... Lahko. Lejte, mi takrat začetka nismo smeli na Crnico, kot temu rečemo, ali pa Brdo prikazovanja. Ne? Pač pa smo zelo želeli, a ne? Ampak danes, ko gremo, to je nad krajem Bijakoviči, ne? In nekaj 100 metrov, kamnita pot, tam je danes tudi čudoviti kip Marije Kraljice Miru. Okrog je v obliki pastirske palice relief veselega dela rožnega venca, žalostnega in pa častitljivega dela. Ne? In ko zdaj mi gremo na ta kraj prikazanja, gremo vedno v tišini in zbranosti, se ostavimo pri vsakem reliefu, malo premišljujemo o te skrivnosti, damo tudi namene molitve in vmes je tudi en križ kot spomin, ko se je Marija, ko je ena od Vitkin videla enkrat ta Marijo, žalostno s križem v roki, in je potem trikrat rekla mir, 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 samo mir mora zavladati,
ker smo takrat seveda že bili menda blizu teh dogodkov, ki so se pozneje razvijali, ne, Međugorju. In na tem kraju prikazovanja gor, ne, torej vsi vici pravijo, da bo Marija jim je pokazala vidno znamenje, znak, torej, ki bo viden, trajen in neuničljiv. In to bo morda takrat tudi tista Marijina zmaga, če je ona, saj ona mati, mati vseh ljudi za odraženega, da bo lahko vseh narodi in vsi ljudje lahko bi potem hiteli, da bi to znamenje lahko videli. Ne? Kaj se bo potem dogajalo, pa to pa bo Bog ve. Ne? Točno tako. Potem je tudi milostni kraj Križevac. Ne? Da. Tudi na Križevac vsak Romar Međugorje. Nikdar in nikjer ni bilo napisano, od nekoga rečeno, pojdi na Crnicu, na kraj prikazanja, ali pojdi na Križevec, ampak vsak je od sebe to začutil in zaželel. In vsi narodi. In ten Križevac je pa visok 520 metrov in tudi prej so bili postavljeni leseni križevi, križika, ne križevega pota, ki so jih dosti krat, takrat tistem času začetka, tiste križe po dnevi eni porušili, drugi si jih pa po noči nazaj postavljali. Danes pa so reljefi 14 postaj križevega pota. Zanimivo, ne 14, 16. Prva je Jezus na Oljski gori za apostoli in potem 16. pa je vstajenje. Tudi tukaj gremo lepo, premišljujemo, gremo v tihoti, gremo v zbranosti, molitvi, in srečujemo gor in dol ljudi raznih narodih v sami tišini, zbranosti in pa pobožnosti. In ta križ na Križevcu je bil postavljen leta 1933 kot hvaležnost za 900-letnico našega odrešenja in to so jo postavili Frani s hvaležnosti Kristusu odrešeniku. Je pa še zanimivo pri Križevcu, da ljudje tudi po teh skalah hodijo bosi, ne? Po kolenih. To je pravi. Torej, velikokrat bosi, pa tudi s krvavimi nogami in tudi naši Slovenci gredo bosi. Skoraj vsakokrat, pri vsakem romani se odloči eden ali dva, vidim, jih občudujem. In ko pridejo na vrh, so presrečni, ne? Radostni. Potem dosti krat vidite tudi, ko nosijo na nosilih bolnike, potem skalovijo. Vete, to mora biti veliko ljubeznika. Ne? Ko je nekoč bil z nami neki zdravnik, to iz Štajerske, pa nas je dobil takšen naliv, da ni nastalo na nas čist nič suhega, ko smo bili spodaj mokri, tako da še je v žepi bilo mokro, je rekel, nikdar srečnejši v življenju, kakor danes. Če bi mi pa nekdo dal milijon, pa ne bi šel na Križevac. Je rekel, tako pa, kaj me je vleklo sreče, kot še nikdar v življenju. Zanimivo, ne? Tudi sam sem planinec, ne? In ko sem šel na Križevac, kot da te neka sila, oziroma neka roka bdi nad teboj, čeprav so to zelo ostre skale. Ja, jaz sem, recimo, zdaj sem že starejši, ne? In tudi, ker imam težave s križem, že po ravnem težko grem. Na Križevac pa vedno z lahkoto. In koliki romar je, so mi rekli, ne morem iti. Jaz sem rekel, če vas je Marija poklicala, pa da bi vi šli na Križevac, kar se odločite, pa pojdite. In če ne boste mogli skozi, pa do katere postaje, pojdite pa z nami. In vam povem, da večina pride z lahkoto gor na vrh in gor jokajo od sreče. Pravi, to je pač neko čudenžo, da sem jaz lahko tu gor prišel. To je zelo zanimivo. Ja, zanimivo, ja. Potem še tudi cerkev svetega Jakoba v Međugorju. Cerkev Jakoba v Međugorju, ali pa župnija obsega pet vasi Međugorje, Bijaković, Miletina, Šurmanci, Pavionica. In prej je bila tam v bližini te cerkve, stara cerkva bila slabo grajena, pa so jo potem porušili in so začeli pred vojno graditi novo. In leta 1969 je bila potem posvečena. Ja. Treba še povedati, da je v zimskem času maša, to se pravi, vsak dan je tudi molitev rožnega venca,
Sveta Maša. Da, kako se to dogaja, vsak dan to lahko povem. Ne? Leta v Međugorju je vsako zjutraj ob 7:30 njihova maša, recimo, to je župnijska maša. Ne? Potem pa romarje, romajo ves dan na Crnico, na kraj prikazanja, pa na Križevac, pa potem k vstalemu Kristusu, pa na grob se daje tudi Patra Slavka. In v cerkvi so od 8. ure naprej pa do enih neprestano maše narodov, ker vsak narod želi imeti tudi svojo mašo, prav tako tudi v sedaj kapeli, tam svete družine, od 7. zjutraj pa do, še do enih, vsak narod tam želi imeti enih, tako pridemo po vrsti, tako da tudi mi. Ne. In zvečer pa ob 5. uri v sedaj v zimskem času, poleti pa ob, še, kar je ura, makar pa ob 6. se začne najprej molitev rožnega venca, prvi in drugi del, potem so litanije Matere Božje, potem je molitev k Svetemu Duhu, na to je Sveta Maša. Po Sveti Maši je vera in pa 7 oče našo, kot nekako, ker je bila to prva naročilo Marije, da se to moli, ne, torej v začetka jih je vzgajala lepo počasi, nekaj malega, potem pa vedno več. Po Maši je blagoslovna božnih predmetov, na to pa je vedno molitev in blagoslov nad bolniki, prisotnimi pa tudi, ki jih prinašajo ljudje v svojih srcih. Ob sredah in sobotah je potem od 10. do 11. čečenje svetega grešnega telesa. Ponedeljek in torek je molitev tretjega dela rožnega venca, še potem pod blagoslov nad bolniki. V četrtek je čečenje svetega grešnega telesa, v petek pa čečenje svetega križa. In dosti krat potem tudi po noči še dodatno, recimo 25. septembra letos, je bilo češčenje svetega rešnega telesa od 10. ure zvečer pa zjutraj do 7. Ko sem jaz bil tam ob 15. uri, je bilo gotovo par tisoč ljudi v takšni tišini in zbranosti. Saj mora vedeti, da nas je res bilo veliko, ker je pri Sveti Maši nas je somšvalo 51 duhovnikov in v 14 jezikih smo brali evangelij. Treba tudi povedati, da če je lepo vreme, pa v letnem času je tudi maša zunaj. Takrat je pa maša zunaj, to je takrat je bilo. Ne? Če je pa slabo vreme, je pa v cerkvi. Ne? Ampak tudi če je lepo vreme, spomladi pa v jeseni, je vedno še cerkev premala, čeprav je velika, je vedno premala, da bi lahko vsi ljudje šli. Kajti reka romarjev ni nikoli prenehala od začetka, tudi v času vojne, ne. Vedno so prihajali, vsak dan so bili enkrat v manjšem, drugič v večjem številu in so ljudje odgovorili, če si jih vprašal, tudi narodnosti, ne, da so, zakaj so prišli, se nič ne bi do vojne, so rekli, veri ni strahu. Lepo. Potem če še treba dotakniti tudi teh spovedi, teh spovednic, ki so pred cerkvijo svetega Apostola, tu so vedno polno ljudi, to je tudi zelo, zelo zanimivo, to se pravi različne življenjske spovedi. Na začetku so ljudje se spovedovali kar zunaj, v travika. Ne? Zdaj je okolo 24 spovednic zunaj postavljenih. Ljudje gredo v Međugorju množičnih spovedi. Danes lahko gotovo rečemo, da je to spovednica sveta. Ne? Tudi papež Janez Pavel II. Je Zofko to rekel, ko je bil pri njem, da če on ne bi bil papež, da bi že bil zdavno v Međugorju in bi tam spovedoval. S tem je nekako praktično priznal Međugorje in tudi odprl pot romarjem. Ne? Čeprav še lahko o spovedi kaj več rečemo, recimo, kaj meni pomeni spoved ali pa kaj ljudem pomeni spoved. Ne? To je, ko se človek se z grehom oddaljuje od Boga, se oddaljuje tudi od bližnjega. Ne? In potem, ko spozna to svoje stanje, se želi Bogu pa bližnjemu tudi približati. In potem te spovedi doživi nekako notranje očiščenje, preko spreobrnenje, vrnitev k Bogu, pa tudi vrnitev k človeku, ker je deležen tega velikega Božjega zastojnskega daru, Božje ljubezni, osmiljenja pa odpuščanja. Međugorje je sicer neuradno, vendar je največji svetovni romarski kraj, ne, sveti. Veste zdaj, ali je Međugorje prihaja, dejansko največ ljudi, morda več kakor Lurd, to ne vem, pač pa recimo po duhovni efektivnosti, ne, je pa gotovo danes
največji ta duhovni center, kjer je največ molitve, kjer je največ spovedovanja, kjer je največ čaščenja ljubezni do bližnjega in kjer je največ spreobrnenja. In iz Međugorja potem nastanejo tudi molitvene skupine, po celem svetu se potem veliko moli. Ne? In tukaj v Međugorju so res, bom še poznaje morda povedal, razna tudi moja doživetja, kako doživljajo nekateri Međugorje ne? In kaj se dogaja v njihovih srcih. Jaz bi vas še tudi prosil, da bi nam opisali teh šest svitcev, Vicko, Jakova, Marijo, Mirjano, Ivano in Ivanko. Vi ste se verjetno z njimi tudi srečali. Gotovo. Z vsemi sem se srečal, posebej od začetka. Še Jakec, ko je bil 10 let star, tudi tam na domu sem se tako malo srečal in potem sem lahko postavljal in velika vprašanja, ne? Uh-huh. Seveda, kako je bilo takrat hudo. Ne? In če jih predstavim, recimo Vicka Ivanković, ona je rojena, imam tule podatke, 3. septembra 64. leta, danes je poročena in še ima videnja. Ne? Uh-huh. Potem Mirjana Dragičević, rojena 18. marca 65. leta, je poročena, imela pa je zadnjo videnje 25. decembra 1982. leta, sedaj pa ima še srečanje z Marijo vsako leto na svoj rojstni dan, 18. marca, prej da je Marija obljubila, da se jih bo do konca življenja na ta dan prikazovala in takrat da tudi poročilo, ki ga potem Mirjana objavi. Ne? Potem je Ivanka Ivanković, rojena 21. 6. 66. leta, poročena. Ona je imela zadnjo videnje 7. maja 85. leta, sedaj pa ima še videnje enkrat na leto 25. junija in sicer zato, ker je takrat menda obletnica ne, ali praznik Marije Kraljice miru. Jakov Čolo je rojen 6. marca 71. leta, danes je poročen, zadnjo videnje je imel na ime Marino 12. septembra 98. leta, sedaj pa še ima vsako leto videnje za Božič, torej na praznik Jezusovega rojstva. Ivan Dragičević, rojen 25. maja 65. leta, poročen, še ima redna videnja. Potem pa Marija Pavlović, rojena 1. aprila 65. leta, poročena in ima redna videnja in vsakega 25. v mesecu pa posebno Marino sporočilo, ki gre potem takoj po celem svetu, kaj ne prije, tudi takoj do nas. Zakaj menite, da je pravzaprav Marija izbrala te otroke in da se 25 let prikazuje? To je za ljudi dolgo obdobje, v Bogu pa zelo kratko. Ja, zakaj je Marija te izbrala te otroke? Ne morem jaz odgovoriti, pa tudi vici, sami smo jih vprašali, kaj oni misli, kaj pa vi vejo. Ne? Marija je pravi jim rekla, da jih je pač izbrala takšne, kakršni so. Eto, to je pa tista svobodna, božja odločitev, kakor je Jezus rekel učencem, apostolom, niste vi mene izvolili, jaz sem vas izvolil. Ne? Torej tudi zdaj potem prosite gospoda žetve, ne pošle delavce na svoju žetev. Naša naloga je, da prosimo, Bog pa potem svobodno izbira, koga pokliče, tako je tudi tukaj te vice poklicalo. Ne? Gotovo pa je potem to srečanje z Marijo te vice popolnoma spremenilo ne? Na boljše. Ne? In vsak v teh vicev ima tudi moli za določene namene. Ne? Tudi. Tudi to bi bilo dobro, kakšno besedo omeniti. Recimo, bomo omenili samo to Ivan. Ne? On je določen, da moli za duhovnike. Ne? Pa druge resnice, da imajo za to, da za širjenje vere ali pa za družine, pač za vse te velike današnje svetovne probleme, ka ne, ki so povsod. In Marija je v bistvu preko teh vicev oziroma je nas peljala v tole molitev ljubezni, to se pravi šolo njene ljubezni, a ne, materne. Ja, zato ker, lejte, Bog je ljubezen, ne? In če človek ne moli, se oddaljuje od Boga, ne? In potem zapada v neko notranjo praznino, ne? Samo po molitvi se lahko približuje Bogu.
In samo po molitvi ga potem razsvetljuje Sveti Duh, ne, da spoznava, kaj mora narediti tudi pri sebi. Po razsvetljenju Svetega Duha spoznava tudi stanje v svetu in tako dalje. Ker je v vsakem sporočilo omenjena molitev za ta ali pa za drugi namen, je gotovo to nekaj najvažnejšega, in ker je Marija mati, vedno povdarja molitev, naj molimo z veseljem, naj molimo s srcem, zelo lepo, naj molimo rožni venec, naj molimo tudi za tiste, ki še niso spoznali Boga ljubezni, da bi ga spoznali. Katere zanimivosti oziroma doživetja ste pa doživeli v Medžugorju? Čeprav, ko pogledaš, vse, cele trume ljudi teče brez redarja, vse je spontano, vse teče, človek skoraj ne more verjeti, da takšna količina, vse urejeno. Jaz vedno, ko romamo Medžugorje, na začetku povem, da bomo avtobus spremenili v kapelico, pa v bratsko skupnost, da je tista, ki nas je povabila v Medžugorje, Marija, da mi smo samo orodje v njenih rokah in da je Marija glavna organizatorka. Naša naloga je, da se dol pripravljamo, potem spodaj doživimo, nazaj domov pa to, kar smo tam doživeli, utrjujemo. In čeprav je tam včasih res ogromno ljudi, verjetno ni še bilo, saj jaz ne vem, da bi bila le kakšna nesreča, vse poteka brez vsakih redarjev po najlepšem redu. To je pač nadnaravni poseg zraven, kaj ne. Bog je na delu in Marija, ne, najboljši prometniki. Kaj ste pa pravzaprav doživeli vi ali pa verniki? Mogoče kakšno ozdravljenje, kakšen nagovor? Veste, tu bi pa jaz lahko zelo veliko stvari povedal. Pa bi vas prosil. Zunanje znamenje sem doživel še 24. maja 82. leta na god Marije Pomočnice, ko sem videl, kako je križevac, ne, križ na križevcu, se je oblikoval najprej v bel steber, potem v belo oblečeno ženo, obrjeno proti nam, potem je vse to izginilo in je nastal temni tal križ v obliki črke T in potem pod njim počasi belo oblečena žena, ki kleči in moli, torej Marija. Ne? In potem se je zopet nazaj oblikovalo v križ. Ko smo pozneje prosili vice, da naj vprašajo Marijo, ne, če je ona kdaj na križevcu, pa je odgovorila s proti vprašanjem, kje pa naj bom drugod kot pod križem svojega sina. To je eno zunanje znamenje. Ampak, glede, pri romarjih pa doživljamo to, ne. Marsikateri prej ni molil. In Medžugorju je naenkrat začutil, da njegovo življenje več brez molitve ne more biti, je začel moliti. Ni hodil k maši, ali je šel k maši iz neke navade ali občasno, kot pa je mislil, da se v cerkvi pač dogaja kot neke spomina, neke dogodke izpred 2000 let in tako dalje. Zdaj je pa naenkrat začutil, tu je Kristus, tu je živi Kristus med nami, ki se sedaj daruje za nas, za naše odrešenje. Marsikdo, ki ni mogel odpustiti, je potem lahko v Medžugorju odpustil, vašo spovedi. Marsikdo je nosil v sebi kakšno težo, leta in leta je potem tu odložil. Pri spovedi to smo doživljali. Potem razna spreobrnenja takšnih, ka ne, ko lahko rečeš, moralni čudež, ne, koga človek mu ne moreš nobenemu spremeniti, ne razuma, pa ne srca, pa se lahko še toliko trudiš, pa mu pripoveduješ, Marija pa tam s takšno lahkoto to naredi. Ne. Pa naj povem, recimo, ko sem vodil tudi Romanja iz koprske škofije, iz župnije Col, pa potem tam Ajdovščina pa okrog, je bila z nami starejša gospa s palico, pa me je prosila, rekla, grem Marijo prositi, da bi ozdravela. Vete, doma ne morem nič več delati, pa vidim, da sem zdaj na poti, pa da sem več neželjena, pa da bi me nekam bi že radi se me znebili in tako dalje. Grem prositi za zdravje, prositi še za mene, da bi ozdravela, da bom lahko zopet delala, da bom koristna, ne. Ker danes pač ljudje gledajo na toliko, koliko si še vredni, ne, čim več še lahko delaš, pa narediš.
Pa sem rekel, bom ne. Potem smo se pa vračali domov, sem videl, da se prej na zunaj nič ni spremenilo, pa sem se ji približal, sem rekel, gospod, jaz sem prosil za vaše zdravje. Je rekla, zdaj pa nič več ne molite za moje zdravje. Sem rekel, zakaj pa ne? Je rekla, sem jaz dobila notranje spoznanje pri Mariji, da je moje stanje, moja bolezen, pa moje trpljenje privilegirano. Je rekla, saj doma nič več ne molijo, pa tudi drugi, sorodniki nič več ne molijo, pa nič več ne skrbijo za sebe. Pravi, jaz moram moliti, pa svoje trpljenje darovati zanje, moram veselo živeti v tem razpoloženju, da bom tudi sebe posvečala, pa tudi njih reševala. Je rekla, zdaj pa molite za mene, da bi vztrajala v tej milosti, ki sem jo v Međugorju dobila. To je moralni čudež, ne? Ki ga človek ne more dati, ki ga daje samo Bog. Ne? Potem pa še bi se morda dotaknuo eno tako ozdravljenje naše Faranke, Marijane Brumec. 5. junija 1982. leta je padla iz šupe v traktor noter, ne? Torej tam, kjer spuščajo krmo, spodaj je pa bila opeka in si je zdrobila 11. vretence na hrbtenici. Odpeljali so jo negibno v bolnico, v bolnici so jo 3 dni opazovali. Kaj narediti z njo? Ali jo dati v gips ali jo operirati? Konzilij zdravnikov se je po 3 dneh odločil gips. Po zdravljenju v bolnici pa potem v zdravilišču so povedali, ostala bo invalid. In ona meni reče na začetku 83. leta, pravi, jaz bi rada šla v Međugorje. To se pa kar z glave zbi, bodi pametna, vse viš, da ne moreš, ne? Če še bila nas, sicer naša soseda, ampak če si videl, da kome korake premika, pa da ne more ničesar delati, ne? Še recimo krompire ni mogla lupiti zaradi hrbtenice. Ni odnehala, potem sem se pa jaz spomnil evangelija, ko pravi, če v molitvi prosite, verite, da boste prejeli in boste prejeli. Potem sem pa jaz nekaj ljudi, ki so že bili v Međugorju in verovali v Marino, njeno mogočno priprošnjo, smo začeli moliti in prositi, da bi ona zdržala to pot v Međugorje. Brez posledic. Mislim, naj se nekaj izgodi. Vse bi me požrli, pa naš škof, bi mi rekel, pa drugi duhovniki, če so druge ljudje neumni, pa bodi vse ti pametnika. Ne? In sem bil tudi prepričan, da bo pot zdržala. Zvečer je bila pri videnju z menoj 8.8.1983. leta. Spremljala se oba sina, da sta bila ob njej, ne, kot res 2 varuha. In po končanem videnju mi pravi, a ste čutili veter? Mislim, poleg nekaj leča nič ni čutil. Ne? Pa ona da je. Drugi dan je šla na Crnico, na kraj prikazanja, vete, gor in zgoraj me je objela od sreče in je rekla, hrbtenica mi nič več ne boli. Prišla domov, drugi dan je začela traktor voziti, s kolesom je peljala mleko v mlekarno, ne, jaz sem sam strmel, kaj se to dogaja, sem rekel, zdaj pa takoj nazaj v bolnico, pa na preglede. Ne. Pa mislite, prej je imela še 11 vretence, več kot polovico je bilo zdrobljenega, ne, pa to nekako zaraščalo. Zdaj pa se je glasilo, torej po rentgenu, zdravniško spričevalo restitucijo ad integrum. To se pravi ozdravljenje v popolnosti, kot da nikoli njeno vretence ni bilo poškodovano. To je velika sreča. Za njo, kaj ne, se smo potem tudi poslali, to je šolski primer, to je šolski primer čudeža, kaj ne. Kako Bog posega v naše življenje, ka pri Bogu vse mogoče, tudi v trenutku, da ti zraste nazaj vretence, to nobena znanost tega ne more narediti. Če res, potem si še tudi omenili enega fanta, ne? Ja, ta je pa iz Rogaške Slatine, ki je kot športnik, ki bi imel na srce, bi mora iti, biti operiran, ka ne. Tam pa ga ni on šel v Međugorje, on se je oddaljil že od cerkve in od vsega, ka ne. Disku pa vse drugo je bilo njegovo, ampak mama pa ata sta molila in mama je šla dol in je 3 dni, je tam dol moledovala pa prosila in potem je začutila v sebi, v svoji notranjosti, takšno bilo čino, rekla, moj sin ozdravlja. In potem, ko se vrnila domov, rekla, ti boš ozdravel. On je rekel, pa mati, ne bodi neumna, pa ne govori take stvari, pa pusti, že ti svoje molitve, promenj, v primiru, ka ne.
No, in potem je res, ko je šel naprej, mora iti v bolnico, pa na operacijo, ugotovili, on je zdrav. Danes pa je šel k jezuitom in sedaj je v Italiji se pripravljal, bo verjetno postal duhovnik. Vidite. To pa velik čudež. Ja, tudi to, pa še od tistega zdravnika, hčerka, ki je bila z menoj, ženih parkrat v Međugorju, je tudi tam dobila poklic za redovnico, šla karmeličankam strogi red in si je dala redovniško ime sestra Pija od kraljice miru. Lepo. Tako da so tudi duhovne poklice tam zbudili, ne, dobili. Ne. So pravim, to so zelo lepi občutki. Gotovo. Mislim, da še je potrebno tudi patra fra Slavka Barbariča omeniti. Ja, jaz bi omenil tukaj ne samo fra patra Barbariča, ampak predvsem župnika Zofkota. Uh-huh. On je bil takrat komaj 10 mesecev župnik, ko se je Međugorje začelo. Ne? Uh-huh. On prej vicom ni veroval. Mislil je, da je morda da kakšna droga vmeska, ne? Uh-huh. Ali pa celo provokacija strani države, ne? Uh-huh. Da bi se njega znebili. Ne? Potem, ko je pa sam ob neki priložnosti videl Marijo, je začel vice braniti in potem, ko je se ljudje začne spreobračati, da taki 10, 20, 30, 40, 50 let niso bili pri spovedi, pa zdaj se tu spreobračajo in začnejo živeti svojo vero znova in se približali Bogu, je omenil 40 let, 81, ne? 61, pa 81, 40 let, politične misli so ga aretirali, je bil obsojen na 3 leta in pol, potem so se dvakrat pritožili, prvič je bilo zmanjšano in en drugič pa je potem torej v zaporo, Foči, 18 mesecev je tam preživel med kriminalci. Ne? In naj povem eno anegdoto ali srečanje z njim. Uh-huh. Nekoč sem v Međugorju nerodno stopil z avtobusa in sem si grdo nogo zvil. Uh-huh. 3 dni sem bil takšen, potem sem dobil gips v Mariborske bolnici, seveda sem bil malo uštet, kje sem tako dolgo bil. Pa mi je zvečer pater Zofko, smo se srečala pri stopnicah, pri cerkvi pomagal. Uh-huh. In zakrih pridem, gremo naprej in pravi, čuj, to pa ti je Marijin dar. Veš? Marija ne želi, da samo ti pripelješ Romarja v Međugorje, ampak da za njeno stvar tudi trpiš. Uh-huh. In ko sem šel za kristijo, sem zaradi vročine sem imel kolar tukaj tako odprto, tam je bila pa vitkinja, torej tale Marija Pavlović, uh-huh. pa mi je rekla, popravi se ti to najprej, pa bodi duhovnik. Kar lepo, nič ni zameril, se ima prav, ampak vidite, kako oni gledajo tudi na zunanjo duhovnikovo držo, pa na njegov, kako je on oblečena, ne? Tudi vici, ne? Torej, ki so razsvetljeni. In potem pa mi vidi, kakšno ima mnogo, plavo, zatečeno, ga to je že bilo pole večer, v podne sem se naredil. Pravi, kaj pa ti misliš, ali je to kazen, ali je to dar? Meni je pa že pater Zofko rekel, da je to dar, pa sem kar pogumno rekel, seveda, to je Marijin dar. On nam je tako premeril od pet do glave, pa reče, če ti resnično tako misliš, da je to Marijin dar, potem ti čestitam. Vite? Za Božje stvari je treba tudi trpeti, ker smo tudi mi s trpljenjem rešeni. Ne? To je res. Meni zelo zanimivo zdi, da naprimer ti otroci, ko gredo mimo cerkve, pa mimo križa, se pokrižajo, pomolijo, to pa in tega v Sloveniji redko kje vidiš, ne? To se pravi, čist drug odnos je do vere. Čisto drugačen, ka ne? Ko sem prišel prvič Međugorje, pa sem šel po cesti, ne? Pa sem pozdravil, dober dan, ko sem srečal nekega možakarja, ne? Uh-huh. Pa me on pogleda pa pravi, kaj ti veruješ Boga ali ne veruješ? Sem rekel, verujem, je rekel, kako pa to, da ne znaš pozdravljati? Rekel, pri nas pozdravljajo dober dan samo tisti, ki ne verujejo. Uhum. Pravi, vsaki pa veruje, pa pozdravlja, hvalim Jezus in Marija. In ta pozdrav je od takrat naprej za mene postal tudi pozdrav, najlepša melodija, ne? Hvalim Jezus in Marija, najlepša melodija in dole bilo vedno hvaljen Isus in Marija, ne? So se vedno pozdravljali, ne? Uhum. In ti ljudje, ko se obrnejo proti cerkvi, to je tista živa vera, tukaj je navzoč Kristusko, ne? Mi ga počastimo in znamenje križ, pa znamenje naše vere, pripadnosti Kristusu. Vseeno še treba fra Barbariča omeniti se. Tudi, se še patra Zofko, taj bi rad povedal, ja, ne, da je 25. maja 1996. bil v Međugorju svet Mednarodne lige humanistov uh-huh. in da ga je on razglasil za humanista desetletja.
Ne? In da je on potem dobil tudi od papeža, papeža Janeza Pavla II., ko je bil tako presenečen, ko so prišli poljski romarji 22. augusta leta 2002, ker je on sedaj na Širokem bregu, ker se ni smel potem več vrniti v Međugorje, ne, je dobil priznanje, ki ga je lastno ročno podpisal sveti oče Janez Pavel II. In izročila mu ga je novinarka Kristina iz Poljske in izročila priznanje. To je zahvala za vse, kar je dobrega storil za Romanje v Međugorje in za vso cerkev. Gotovo je pater Zovko najbolj poznan duhovnik iz Međugorja po celem svetu. Med vojno je hodil povsod, tudi na Združene narode, povsod je kažal, kakšno je stanje, dejansko v Bosni, kaj ta vojna prinaša, tako da ima tudi on velike, velike zasluge, da se je potem vojna prej končala po tudi posredovanju Združenih narodov. Jaz sem tudi slišal, da, v bistvu, če ne bi Slovenci poromali v Međugorje, tudi bi bilo to stanje vojne še bolj hudo. Ja, veste, to so zdaj človeške razlage. Težko pa je. Težko je, pa verjetno je, pa gotovo je, ker se je veliko molilo. Pomislite, ko je bil fra Zovko sojen tisti dan, je cela župnija Međugorju za njega molila in se pustila. Torej, to so bili povezani in imajo. In vojna bi se gotovo ne bi še končala, če ne bi Marija tukaj posredovala in če ne bi bilo toliko molitve in toliko posta, pa toliko prošnje, da je bila posredovanje, da zaradi tega, torej, tudi, pa bi mir potem bil Božji dar, ne. Ja, pa za fatra Slavka še moramo pa tudi povedati, ne. Torej, fater Slavko Barbarič, ne. On je bil rojen 11. marca 1946. leta v bližini Međugorja. Potem je magistriral v Gracu, kmalo zatem, ko je postal duhovnik 71. leta. V Freiburgu je doktoriral iz področja religiozne pedagogike in dosegel naslov psihoterapeuta. Potem je med vojno je deloval v Međugorju. Na željo moslavskega škofa je bil premeščen v Blagaj. Leta 1988 pa na Humac, v začetku vojne pa je fra Slavko z odobrenjem takratnega provincijala ostal v Međugorju. Napisal je mnogo knjig z duhovno vsebino, res v nekaterih knjigah se prikazuje kot usmiljeni Samarjan in ki je približal kane Boga potrebnim. Njegove knjige so prevedene tudi v slovenski jezik, imamo recimo tri: Daj mi svoje ranjeno srce, potem Šole ljubezni, pa Biseri ranjenega srca. Poleg njih je objavljal tudi mnogo člankov v raznih tujih revijah, sodeloval je v Međugorski radijski postaji Mir, bil je vedno na razpolago romarjem, pri oltarju, v spovednici, v pogovorih in še kje drugod. Rad je prihajal v Slovenijo, 1989. leta je v Kidričevem v cerkvi svete družine blagoslovil reljefe Međugorja. Pred leti smo imeli ves međugorski molitveni program z njim na naših brezijah. Vodil jih je fra Slavko. S dvema ozdravljenima narkomanoma je prevozil celo Slovenijo po dolgem in počez. Srečal se je z gospodom nadškofom in škofi, socialnimi delavci, zdravniki, profesorji, predstavniki policije. Predaval je po srednjih šolah in vodil intenzivne debate. Imel je intervjuje za časopise in za tudi naše radijske postaje. Tudi jaz sem bil z njim takrat na radijski postaji v Mari, Boru, in bil je pa z nami tudi takrat videc Ivan. In, ne, tudi eno predavanje pri Frančiškanih v Mariboru. Ne? Tudi tam je imel, kot pa tudi narkomani sta bila dva, da sta potem predstavila. To so zelo. Mi se ga še pa posebej spominjamo zaradi izredno globokega čiščenja svetega rešnega telesa. Veliki častilec je bil. Potem bil je očetu skublak. Znal je veliko jezikov, skoraj vse evropske jezike. Zato se je vsem ljudem tako priljubil. In vsi so pri njem iskali
na svetov in začutili so tudi ob njem svetost, ko je 24. novembra leta 2000, star 54 let, opravljal na petek, je to bil križev pot, je po končani križevem potu na vrhu križevca umrl, in daroval svoje življenje za zveličanje duš. Drugi dan je bilo zanimivo Marijino sporočilo, veselite se, da je Slavko rojen v nebesih, in nedeljo na 26. novembra je bil praznik Kristusa Kralja, pa je bil pokopan. In tudi mi zdaj Romarji radi poromamo na njegov grob in se tam spominjamo, pa se mu tudi zahvaljujemo in priporočamo. Se vedno, kdaj se človek pride blizu njegovega groba, je vedno, so neki Romani tam, ne? Vedno. Pa tudi pravim, on je tudi zaslužen, da je ta stali Jezus, tale kip, pa cela ta oaza nastala, ne? To je njegov zamisel. Torej, tam je okrog je kip stalega Kristusa, ki ga je napravil slovenski kipar Ajdič, 1998. leta. Potem, ko je bil papež, eno leto pozneje dobil miniaturo tega križa v Mariboru, papež Jan Pavel II. Kot spomin, okrog tega križa je nastal tudi križev pot, da ga opravljajo križev pot tisti, ki na križevec ne morejo, starejši, in sedaj so med cerkvijo, pa med tem stalim Kristusom, tudi kapele svetlega dela rožnega venca, da so že napravljeni kot mozaiki. Zanimivo še je tudi za vernike, da iz tega stalega Kristusa tudi teče voda oziroma podobna snov, ki se ne da. To je začelo teči dve leti, torej ko je bil postavljen, torej leta 2000, ne? Ampak zdaj na desni strani kolena, tam je vedno okrog polno ljudi in čakajo, in če se pride ven solza, ne, kapljica, takoj obriše, včasih ne teče nič, včasih pa kar množično. Ne? Zadnjič, ko sem bil v Medžugorju, je kar množično kapljica za kapljico tekla. Menite, da je center Čenakolo pa Majčino selo plot Božjega dela, oziroma vsekako je, so to sadovi Međugorja? Gotovo tudi. Ne? Zato, ker, gledajte, ravno ta fra Slavko je v Majčino selo ustanovil v času vojne. A ne? Zato, da bi pomagal sirotam, otrokom brez staršev. In potem, koliko Romari so tudi želeli v to Majčino selo, prinesli, potem zbrali tudi hrane po druge stvari, da smo se tja prinesli. Pa naši slovenski Romari smo tudi veliko pomagali še drugemu begunskemu centru v Imotskem, ker tudi tam so bili otroci, tudi med vojno se je zbiralo tu pri nas hrana, da smo tem otrokom, ki so bili takrat v stiski povsod, pomagali. Ne? Slovenski Romari vedno, ko grejo na Brdo Kazivanje, se vedno v tem centru, Čenakolo, kjer se zdravijo ti... To je pa drugo, to je pa Čenakolo. To je pa dom sestre Elvire. Ne? V ta dom sestre Elvire smo večkrat peljali Romarje, da nam ti pripovedujejo zgodbo. Ne? To je sedaj okrog 80 fantov. V tem domu živijo iz Božje previdnosti. Sestra Elvira je to, ne? Torej italijanska redovnica, ki je vsa Luco začela z neko staro hišo in dobila dovoljenje predstojnikov, že ustanovila v svetu sedaj 46 hiš. Ta zadnja hiša je ravno v Sloveniji in sicer v Škocjano pri Novem mestu, ki je bila blagoslovljena 13. maja 2004 na god Fatimske Matere Božje. Po končani sveti daritvi je sestra Elvira ni mogla skriti svojega veselja. Pravi, ko odpremo novo hišo, je tako, kot bi se rodilo novo bitje. Hvala Bogu in prijateljem iz Slovenije. Molitev je naša zmagovalca in dokaz, da mamila nimajo zadnje besede. Za vsem spoštovanjem do psihologa moramo priznati, da noben terapeut ne more ozdraviti primanjkljaja, miru in ljubezni. Kar manjka tem fantom in dekletom, je bolezen, ki izhaja iz duše. Zato želimo živeti po resnici. Tam v duši je Božji prostor, če ga ne napolnimo z Bogom, ostaja prazen. In prav to praznino hočejo mladi napolniti, žal, z napačnimi polnili. Ne? In tukaj se zdravi samo na nadnaravni način. Lahko se,
če povedam to, da sem že enega fanta, ki je bil zasvojen z mamili iz mojega rojstnega kraja, potem na zdravljenju v Italiji, pred leti spravil v ta center, danes je ves srečen, osvobojen, globoko vern in zdaj premišljuje o tem, da bi šel za duhovnika, vendar pravi, moram še razčistiti sam seboj. Tudi 25. septembra letošnjega leta sem vodil nekoga iz Maribora, ki je se že dvakrat zdravil zaradi alkohola v bolnišnicah in je zdaj sprejet. In ko smo se zadnji srečali, ko smo bili še zdaj oktobra drugič v Međugorju, je rekel, zdaj sem srečen. Prvič v življenju sem doživel, da v tem domu nihče ne misli na sebe, ampak misli samo na drugega. In kako bi drugemu pomagal, kako bi drugemu bilo dobro, kako bi drugega rešil. Tega v Mariboru nisem doživel. Mislim, da so to najlepše besede. To. In je tako srečen. Prvič smo se videla 25. Drugič smo se videla sedaj in me je objel in stiskal od sreče, ko zdaj sem pa srečen. Jaz pa tudi, ne? Vsekakor je to lepo Božje delo. Potem še zraven tudi oaza miru, ne? Oaza miru, tam je tudi skoraj vsak romar si tudi tja želi, da pride in tam najde nekje mir, to se pač moli na posebni način. Ne? Molitev je pač tista, ki nas približuje Bogu. Ne? Brez molitve se od Boga oddaljujemo. Ne? Oddaljujemo tudi od bližnjega, ne? Pa tudi sami notranje postanemo nemirni. Ne? Sedaj bi vas pa še prosil, da predstavite tole slovensko revijo Odmev Međugorja, pa tudi preberete našim gledalcem tole zadnjo sporočilo. Vete, tole imam tole revijo Odmev Međugorja, ne, izhaja mesečno in gledajte, ni velika, lahko jo vidimo, ne. Uh-huh. Mir, 25 let, tu je podoba Matere Božje, ne, Marije. Vici pravijo, da Marija prihaja vedno, da je v sivi obleki in belim pajčolanom, da ima pod pajčolanom črne lase, za Božič pa za veliko noč pa prihaja v zlatem oblačilu. Ker Božič pa velika noč, največji praznik, da je včasih, kako sporočilo pač da, je včasih je resna, včasih tudi žalostna, včasih vesela, nikoli pa jezna. In da na svojem obrazu je vedno ista, se nič ne stara, da je vedno izraz njene take lepote, da jo občuduje in da so jo nekoč vprašali, Marija, kako to, da se ti tako lepa? Odgovor, zato, ker ljubim. Torej, če hočemo biti lepi, ljubimo. To je odgovor. To je najlepši odgovor, ki ga nam da. Ne? In gledajte, ta v reviji Međugorje je vsak mesec je dano tudi sporočilo, ki ga Marija daje 25. Od 25. septembra leto se takole glasi. Dragi otroci, tudi danes sem z vami in vse vas kličem k popolnemu spreobrnenju. Odločite se za Boga, otročiči, in v Bogu boste našli mir, ki ga išče vaše srce. Sledite življenju svetih in naj vam bodo vzor. Jaz pa vas bom spodbujala, dokler mi bo vsemogočni dovolil biti z vami. V tej zadnji reviji je tudi zanimivo, kaj je izjavil monsignor Alibio Ribas Škof na otočju São Toma in Principe v Afriki, ki je bil prvič v Međugorju. Pravi, tukaj občutim moč in bogatstvo vere. Prikazovanja so znak, da so ljudje odstopili z Božje poti. Zato prihaja mati in nas z ljubeznijo opozarja in nam govori, da se resnično moramo obrniti k Bogu. To je edina pravilna pot. Jaz tudi pravim, kakšna, če je Marija mati cerkve, kakšna mati bi bila, če se za svoje otroke ne bi danes zbrigala, ne? Pravim, če pogledamo ta sporočila, ki jih Marija daje, verjetno so namenjena, jih je treba v kontekstu imati, pa je namenjena za to, da ta sporočila verjetno živimo. Saj zato je, ne? Ker jaz pravim vedno, Međugorje je Marijina šola in tu je najboljša razlaga evangelija.
Ne, zdaj, kako naj mi vsak dan recimo, začnemo dan z Bogom, kako ga naj z Bogom končamo, kako se naj Bogu za vse zahvaljujemo, kako naj gledamo bližnjega, kako ga naj ljubimo, kako mu naj pomagamo, kako mu naj odpustimo, tudi tistemu, ki nam je storil krivico, naj ga ljubimo, potem kako se naj postimo, kako naj praznujemo. Torej, na vsa področja, ki jih evangelij nam predstavlja, daje Marija enkrat eno, drugič drugo poročilo in zato je treba Marijina sporočila poznati, jih je treba brati, tu imam tudi knjigo sporočila Marije Kraljice miru, od 25. je tudi v slovenščino prevedeno in vsaki mesec nam pač daje eno sporočilo in to so evangeljska sporočila na preprosti, pa vendar tako globoki način, kako naj mi živimo evangelij. Kako naj živimo svojo vero, da bomo se mogli res po veri in upanju bližati tako Bogu, kakor bližati tudi bližnjemu in delati dobro. Škoda, da čas tako hitro teče. Tako lep, krasen pogovor je. Zdaj bi še mogoče za naše gledalce na koncu podali kakšen misel na svet, oziroma bi jim kaj priporočili. Ja, z veseljem, dragi gledalci, gledalke, poslušalci, najprej se vam zahvaljujem, ker ste me poslušali, ker ste si vzeli čas. Ob te priliki vam želim vse lepo in dobro v življenju, da bi tudi vi vsi spoznali Boga ljubezni, potem boste gotovo srečnejši, kakor ste sedaj, ker nas Marija uči v Međugorju, da se pač samo z materialnimi stvarmi ne moremo osrečiti, ker nas skrb samo za materialne stvari odvrača, tako od Boga, oddaljuje od Boga, kako tudi od drugega in tudi nas same dela nemirne, da je sreča samo v Bogu. Povabim vas v Međugorje. Daj bo pa to. Mi bomo, vodil bom Roman je 26. marca prihodnega leta, že imamo rezervirano za stanovanje, avtobus bo šel iz Maribora, do zdaj še ni bilo nobenemu romarju žal, ki je šel z nami, mnogi se vračajo iz hvaležnosti za vse to, kar so v Međugorju doživeli in vsakokrat, kar je zanimivo, je tudi vedno nekaj novih romarjev. Vsakega bomo veseli in boste videli, kako prijetno je na našem tridnevnem romanju, ko spremenimo avtobus v kapelico, pa v tako bratsko skupnost in ko so za nas, to bi rekel, tridnevne duhovne vaje, prihajamo domov bogatejši, sicer malo utrujeni, ampak srečnejši in še želimo vračati ga ne. In naj vas Marija, ki nas pravi, da nas tako neizmerno ljubi, ga ne, kakor je tudi napisano na tej podobici, ko jaz pravim, da je to Marijina legitimacija, ko bi vedeli, kako vas ljubim, bi jokali od veselja, ne? Ker smo ljubljeni, ker smo ljubljeni in potem tudi, kako se naj borimo proti, kot danes je velika borba naravni duhov, med dobrimi in hudimi duhovi, nam daje tukaj 5 tistih duhovnih kamnov, molite rožnega venca, molite srcem, potem ljubezen do Evharistije, do svetega pisma, post in pa mesečno spoved. In naj vas Marija vse sprejme v svoje brezmadežno materinsko srce in pa z materinsko ljubeznijo spremlja na poti vašega življenja. In če vas Marija vabi, pa boste začutili, pridite v Međugorje, bom z veseljem šel z vami in ne bo vam žal. Če bi pa komu bilo žal, pa mu bomo povrnili potne stroške. Verjetno to ne bo treba. Do zdaj še ni bilo nobenemu treba. Gospod Kajar, jaz se vam v svojem imenu, v imenu naših cenjenih gledalcev, pa v imenu naše televizije najsrčneje zahvaljujem za te lepe besede, misli, ki ste nam jih povedali v tem studiu. Vem, da je beseda premalo, hvala premalo. Ostanete še naprej zgleden Jezusov duhovnik in Bog kloni in Bog povrni. Ja, hvala lepa. In Bog vas blagoslovi vse skupaj. Srečno in z Bogom. Moram podariti, da imajo gospoda župnika Karla vsi farani zelo radi
in saj si za vsakega vzame čas, poda ustrezen na svet oziroma odgovor. Menim, da je veliko dobrega naredil za ta kraj in naj vam bo Bog bogat plačnik. Kajti zgraditi novo cerkev, posvetiti Mariji, to je tudi velika milost oziroma velik dar. Povabim vas, da obiščete spletno stran naše televizije www.mojtv.si. Obiščite tudi spletno stran našega sponzorja www.zivilko.com, kjer si boste lahko nekatere oddaje Pot poti tudi ogledali preko interneta, tudi izven naše domovine, kajti tudi izven Slovenije dobivam e-maile in vsi tisti, kateri se javljate vam, se vam zahvaljujem in sem zelo vesel. Na spletni strani lahko vidite tudi, to se pravi na spletni strani Živilka, lahko vsaki mesec vidite novo Marijino sporočilo, isto ga lahko preberete v tej reviji od Mir Međugorja ali na spletni strani uradne spletne strani Međugorja. Vidite, kje vse je možno poslušati radio Mir Međugorje. To se pravi, lahko ga poslušamo v vseh kabelskih sistemih v Sloveniji. Radio Mir v Sloveniji lahko poslušate na 105,1 MHz v kabelskih sistemih tudi preko digitalnega sprejemnika, na 93,7 tudi na Primorskem, oziroma lahko ga preko digitalnega sprejemnika spremljate tudi po celotni Sloveniji. Tudi na 107,8 ga je možno spremljati v obrobju Pohorja oziroma severovzhodni Sloveniji z oddajnika Slemeno. Tako boste lahko bliže, dragi Romani, Međugorju dogodkov, ki se tam dogajajo. Ob tej priložnosti se javno zahvaljujem uredniku spletne strani Živilko, profesorju Zlatko Šehoviču, ki ažurno ureja podatke za nas uporabnike. Vaša mnenja o portalu Živilko lahko pišete v knjigo gostov. Sedaj praktično vidim, da res Živilko povezuje različne ljudi. Sporočite nam vaše želje, pripombe glede oddaje na elektronski naslov pot@planet.si. Vesel sem vaših pisem, hvala za spodbude, mnenja, želje. Kaj več o naslednji daji, kajti moramo se posloviti, čas teče. Naj naša televizija Moj TV prihaja v vaše domove srca, naj vam prinaša veliko dobrega, plemenitega. Želim vam še naprej dober sprejem in zahvaljujem se vam za pozornost. Želim vam veliko upanja, ljubezni, vsem bolnim in ostarelim. Mir in vse dobro našim gledalcem, na svitanje.